zdravo, Mojmir. Opa, Marta pa v akciji, ali kaj? Ne, ne, tole je pa čistilka. Čistilka? Čekaj, vi ste si privošli čistilko. Škrt, mislim reči, dvarčni, taki kot ste. Ah, pa ne, to skoraj nič ne stane. V bistvu je čist... No, vidiš, tole vazo sem prinesel iz kleti, tik pred mi je prišla. Ja, ste pa res neroda, sem da vam povem, tale vaza je koštala 25 evrov, ne? Pa potem, če prešteješ še vse kozarce, pa še vse krožnike, pa vso kramo, ki ste razbil, čakajte, sam mečkam, da tole zračunam, je tole 98 evrov. Gospod, nisem jaz kriva, ker vas doma vse tako čudo kaštijo, vse kako gleda se prekuce. O, ne, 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 dej mu reč, da vam jaz spregledam tele pripombe, ka ne da, ne, ka sem jaz dal tole mogoče prebliz robov, ampak jaz v svoji hiši, jaz odločam, kje bom jo stvari, sej sem jaz tukaj doma, a ne? Vaza, ka sem jo dobil od tašče, ogabna je. Čakaj malo, Mojmir, mislim, pa se ti to ne zdi kruto do čistilke. Ja, tebi se mogoče zdi, dragi moj sosed, ampak takole ti povem, vso kramo, ki prevleče tale naša Marta domov, pa te vaze od stare tete, pa od starega strica, ne vem, kjele svetilke pa opati. To je toliko ogromno, ne. In pola, veš, ko tako ne razbija, ne, pa še pola še spuca, ne, to je kar, to je kar podjeto, ne. Kaj, je, še ne veste. Gre tam! Dejva še pogledat gor na policah, no?